Projekt Skupaj za podeželje je bil leta 2019 izbran v okviru javnega poziva lokalne akcijske skupine Las Goričko 2020 in je sofinanciran strani Evropskega sklada za regionalni razvoj. Koordinira ga Društvo za prepih znanja in informacij VTR, sodelujejo pa še trije partnerji, Zavod za turizem, šport in kulturo Šalovci, Dom Brigita in Zavod Kocljevina. Sam projekt pa stremi k podpori in prepoznavnosti lokalnih ponudnikov. Glavni namen tega projekta je v bistvu nekako približati tiste ponudnike, ki so mogoče ranljivi del, in pa da jih damo nekako na trg, da jih povežemo, da jih damo v skupajno mrežo, da jih ponudimo potrošnikom, pa na drugi strani tudi javnim zavodom. Tako da v bistvu en tak izdelek oziroma aktivnost, ki se bo zgodila skozi ta projekt, je tudi, da bomo naredili en model tega, na kak način bi ti domači lokalni ponudniki pridejo oziroma naj bi se tudi v večjih količinah ali kakorkoli v večjem številu pojavljali tudi preko teh javnih razpisov v javne zavode, da bi svoje predelke, izdelke tudi lahko na tem mestu tudi prodajali oziroma jim ponujali. Zdaj, ta model bo v bistvu ene vrste teoretičen del, tako da bo nastal ob koncu projekta in bo v bistvu lahko potem podlaga za naprej, za tisto, kar bomo potem lahko mi prijavljali, pa kdo drugi tudi na naslednje projekte. Zdaj, kaj bo točno ta model, kaj bo prinesel še v tem trenutku, težko povemo, bo pa nekaj takšna organizacija, ki bo potem nekako optimalno združila, da bodo lahko ti ponudniki se prijavljali na te različne projekte oziroma tudi različne javne razpise. Poleg tega pa želimo osveščati ljudi, se pravi, imamo te ciljne skupine, na eni strani ponudnike, potem tiste, ki so v javnih zavodih, se pravi zaposlene, pa navadne oziroma potrošnike in bomo za njih delali ene delavnice, izobraževanja, zakaj bi se dobro, da so te lokalne, da je lokalna hrana prisotna na čim večjem številu na naših mizah. Ob začetku projekta so si prizadevali za vzpostavitev mreže lokalnih ponudnikov. Mi smo si tako zastavili, da jih bomo nekako povabili tiste ponudnike, ki so mogoče niso še tako uveljavljeni na trgu, ki so tudi iz teh ranljivih skupin, pomeni, da so mogoče malo starejša populacija, da so pripadniki, ne vem, madžarske skupnosti, mogoče da imajo zaposlene invalide ali kaj podobnega in bi pač tem njih povezali v eno to mrežo. Zdaj, tistih 8 oziroma 10 se nam je pridružilo v tej mreži, povabljeni smo jih seveda več, zdaj pa to pa je, ta stvar pa je odprta še za naprej. Tako da v bistvu kdorkoli, ki želi sodelovati v tej mreži, v tem projektu oziroma tudi po končanem projektu bo seveda to naprej delovalo, tako da je kdorkoli potem pač vljudno vabljen. Zdaj v sklopu tega projekta pač je pomembno, da je z območja Las Goričko 2020. Prva prodajna točka v okviru projekta Skupaj za podeželje je tako pred dnevi zaživela na ekosocialni kmetiji Kocljevina v Prosenjakovcih. Mi delamo na nekem ozadju ta socialna ekologija in socialna ekologija ima to, da so ranljive družbene skupine in da ni dodana vrednost edina spodbuda za to, da nekaj delamo, ampak probamo potem s temi ranljivimi družbenimi skupinami predelati na skladi z našo tradicijo nekaj, pač te izdelke, in potem je lepo, da to tudi prodamo. Ker nimamo toliko ljudi, da bi še šli nek marketing, pa ne vem, kaj se, ki bi skrbeli za to, ali pa da bi imeli nek kombi, zdaj pa gremo v Ljubljano, pa Maribor, pa nekam. Skušamo potem na ta način neki poslovne modele graditi, oblikovati, na podlagi katerega potem lahko vse to, kar predelamo, da pač tisti del denarja, ki ga ne dobimo, ker nekaj denarja dobimo refundiranega, da zraven zaslužimo. V mrežo je trenutno vključenih 8 lokalnih ponudnikov, njihove izdelke pa je moč dobiti v novi prodajni točki. Za kar 10 se predstavlja ekosocialna kmetija Kocljevina. Solata kneza Kotlja, potem so neke paradižnikove omake, take in drugače, torej samo za tesanine ali pa neki dodatki. Potem so bučke, kumare, rdeča pesa, paprika, čalamadi, ne vem, kako se že to, ta mešana solata. Pa nek, torej, 10 se mi zdi en takih izdelkov, ki so zanimivi v Murski Soboti, pa tudi v Ljubljani.
Postavitev naslednje tržno-prodajne točke načrtujejo v Šalovcih, v centru Volčin, ki naj bi tam stal že prihodnje leto. Kjer bo možno, tako kot tu, videti, kaj lokalni ponudniki ponujejo, zlasti tisti iz teh ciljnih skupin, kot sem jih omenil. Koliko se bo tam prodajalo, tudi verjetno nekaj, to treba še doreči. Želja je, da bi bila tudi v nekem omejenem obsegu tudi tam prodajalnica. Končen rezultat, končen nekši smoter, cilj takih projektov je, da vendarle omogočimo tem lokalnim ponudnikom, da pridejo do potrošnikov lažje kot bi sicer. Torej, če operacija omogoči, da jih nekdo spozna preko nas, preko te mreže partnerjev, ki smo v tej operaciji, je to lahko samo seveda v korist oziroma ima, bom rekel, kar širše družbene implikacije. Ne gre samo za to, da ekosocialna kmetija kot Slovina tu preživi za sebe za tem kotičkom, ampak prevzema nase tudi neko širšo odgovornost. Torej, ni v interesu tega zavoda, da preživi samo on skozi ta projekt, ampak da svoj prispevek tudi, da bodo morda preživeli ali pa se razvili tudi drugi ponudniki v tem prostoru, ki jih seveda zdaj bom preko te točke predstavlja, promovira. S aktivnostmi v okviru projekta pa poleg tega, da zagotavljajo oskrbo širšega prebivalstva s kakovostnejšimi živili, vplivajo tudi na razvoj in ohranjanje slovenskega kmetijstva in podeželja, spodbujajo lokalno gospodarstvo in prispevajo k oživljanju vaških središč. Vkolikor bi se kot ponudnik želeli pridružiti mreži, lahko partnerje projekta obiščete že ta četrtek na kmečki tržnici v središču Moravskih Toplic.